in pa kar 7 mest boljša na letošnjem evropskem prvenstvu. Torej pred nami je nastop francoskih državnih prvakov. Francoza sta bila na 10. mestu po kratkem programu. Lani sta debitirala na svetovnem prvenstvu, bila 12. na evropskem istega leta 10. Salkovu za Janika. Izredno visok trojni twist. Vržen trojni salkov. Prišla, kaj ti po sekvenci korakov sta sicer delala še dvojni aksel. Trojni flip, zdaj težave tudi za Vaneso.
za Francoza ni se jima išlo, kot sta želela in načrtovala. Po tistem sedmem mestu na Evropskem prvenstvu, ko sta bila v Talinu v dobri formi, zdaj le proti koncu sezone praktično vse slabša. Janik je imel danes precej težav, pri Tronem Salhu je ponovno prerotiral tako kot težave tudi na olimpijskih igrah, kjer sta imela samo dvojni Salhov. No, včeraj sta tega v kratkem programu izvedla brez težav, danes pa so se začele za Janika že takoj, torej pri prvem skoku in se potem tudi nadaljevale pri tistem dvojnem akciju sta prišla preblizu. Zagotovo bomo po časnem posnetku videli to podrobne, kaj in kako se je pripetilo. Imela pa sta dobre dvige, tudi težko izpeljavo, verjetno nivo 4 tistega težkega dviga, ki smo ga videli malce pred koncem, pravzaprav pred vrženim trojnim flipom, ki ga je Vanessa končala z dotikom ledene ploskve z roko, kar seveda ni dobro. Tako da Vanessa in Janik ne bosta uvrščena blizu tistemu mestu, na katerem sta bila v mesecu januarju. Vprašanje, ali bosta zadržala 10. mesto, odvisno seveda tudi od ostalih drsalcev, kaj in kako bodo naredili. No, še dobro, da ni tule povsem padel. Ja, in reakcija trenerja Sergej Zajcev je, sicer pa trenirata v Združenih državah, Vanessa po rodu Kanačanka, tule težak dvig. Pa vržen trojni Salhov, tu je šlo še vse v redu. Medtem ko pri drugem vrženem trojnem skoku ni bilo tako, tule smrtni zavoj izredno dober, zelo nizek. No, tistega aksla niso pokazali, da bi videli, kaj je bilo narobe, ki se je zataknilo. Happy birthday! Ja, nekomu čestitata za rojstni dan. Vanessa ga...